V rokometnem klubu Drava je pred to sezono prišlo v članski ekipi do precejšnjih kadrovskih sprememb. Okrepljena ptujska ekipa je svojo kvaliteto pokazala na obračunu z Ajdovščino, ki ga je dobila z rezultatom 35-27. Sedmi krog druge državne rokometne lige je prinesel pravi derbi med Dravo in Ajdovščino. Lepo število gledalcev je v športni dvorani Ljudski vrt videlo izenačen začetek tekme in odlično končnico prvega polčasa ptujske ekipe. Z dobro igro je Drava nadaljevala tudi v drugem polčasu, ko so si priigrali zmago z rezultatom 35-27. Realna razlika glede na potek tekme. Zdaj, kakovost ekip je mogoče bolj izenačena glede na rezultat, ampak smo naredili res preveč napak, da bi kaj več odnesli iz Ptuja. Že začetek tekme je pokazal, da gre za zelo kvalitetno ekipo. Ajdovščina seveda velja leto za enega glavnih favoritov za uvrstitev višji rang tekmovanja. Mi smo se dobro pripravili na njih, čeprav smo imeli nekaj težav v prvem polčasu, ampak v koncu prvega in cel drug polčas pa smo pokazali, da tudi mi veljamo za zelo dobro ekipo in samo stopnjujemo še našo formo. Ptujčani so proti močnemu nasprotniku prikazali kvalitetno igro za visoko zmago. Pozitivno je seveda to bilo, da sta naša golmana bila res na nivoju danes, pa tudi v napadu zelo malo izgubljenih žog, sicer v začetku malo slabša realizacija, ampak v koncu smo to popravili in to je bil tisti ključ do zmage. Vsekakor je bila zanimiva, vse so se skrečile dve ekipi, ki rangirajo zelo visoko v tej ligi. Začeli smo super, potem pa so nas lastne napake pokopale in domačin je proti napadu tu izkoristil in naredil hitro razliko. Drugi počas smo se poskusili vrniti, ampak nekako nam je zmanjkalo moči in domačin je zasluženo zmagal. No. Nov strokovni štab na čelu s trenerjem Sebastijanom Oblakom ima v kadru nekaj izkušenih in mladih rokometašev. Seveda se je ekipa sedaj nekako na novo sestavila. Ob začetku smo seveda potrebovali še nekaj časa, da se med dečke povežemo med seboj, tudi nov trener. Sedaj se počasi sestavljamo in mislim, da bomo ob koncu sezone tisti pravi. Ob morebitni uvrstitvi višji rang pa mislim, da bomo zelo konkurenčni vsem ekipam. Prav uvrstitev v višji razred tekmovanja v prvo B državno rokometno ligo je glavni cilj Drave. Mi jih strmimo k temu že od začetka sezone pa tudi do konca sezone, to je naš glavni cilj in od tega ne bomo odstopali. Ptujski rokometaši so trenutno na drugem mestu prvenstvene lestvice in so štirimi zmagami, enim neodločenim rezultatom in enim porazom pričeli novo tekmovalno sezono 2022-2023.